Leo, koke par luknana, ko neka stara k***a, pa na mesec da bi stala, že skor leži. Ja, ti pa kar svojo faco poglej, si si izguban pa nagrbančen, kuda bi se skako kislino umivu. In da bo mir pri hiši, bomo poklicali podjetje Medved Aquadiamant. Sanacije gradbenih objektov, hidroizolacije, izvajanje paropropustnih ometov, injektiranje razpok na hišnih zidovih, stabilizacijsko injektiranje pri posedanju objektov. Medved Aquadiamant, 41 611 315.